dejansko sporočilo Šekeleja, da ni samo šport, ampak vse neko obstranske aktivnosti in celo gibanje. Ne. Konc koncev je bil to projekt, ki je vzpodbudil neko gibanje, pripadnost, spoštovanje in povezanost, ne, se pravi, pri vseh mladih in konc koncev tudi dal vrhunskemu športu ogromno. Ne, se pravi, tako polnih dvoran oziroma take neke euforije oziroma zaljubljenosti teh osnovne in srednje šolcev, se jaz ne spomnim na takem nivoju. Tako da tile posnetki sigurno, bom rekel, zadenejo v dušo in ti dajo malo misliti. No? V bistvu ni bilo smeh, ampak tako neko spoštovanje sem najdel ob gledanju tega filma in tako sem se malo zamislil. Dokumentarni film o šolski košarkarski ligi.